Vse, kar bo temu filmčku sledilo, je več ali manj popolno naključje ali pa gola sreča. Evo, danes začenjamo naše potovanje, cilj Ukrajina, skoraj 1000 km oddaljena Ukrajina. Evo, pa sem na poti proti Celju, vsem dan pa proti Budimpešti. Tukaj smo super Romunom, ki me pelje direkt v Celje. Romun mi je ostal po romunsko, sredi avtoceste. Zaradi nekih del na cesti. Tako da zdaj pešaka praktično po... Ne verjamem, ko gre za očitne laži, ne paničari. Dokler ne vidim krvi, se ne zaljubim. Če ne gre za božji dar in ne pozdravim. Dokler ne slišim fanfar, ne čujem zvoka. Dokler ne slišim kitar in ne ubijam. Če ni v igri velik dar, se ne zalaufam. Če jih avtobus odhaja, nisem pes, da bi v avte se zaganjal. Jaz se vrtim, jaz se vrtim, jaz se vrtim, dosti bolj daleč, kot se zdi. Šmarje pri Jelšah. Zdaj pa štopet proti Budimpešti. Počivališče Tepanje. Tukaj bom probal najti štop do Madžarske. Švicarja, da me popelje proti Budimpešti. Jaz se vrtim, jaz se vrtim, jaz se vrtim, dosti bolj daleč, kot se zdi. Evo, na koncu Blatnega jezera smo. Še 100 km do Budimpešte. Tip, ki me pelil, mi je podaril te super sendviče in vodo. Zelo sem zadovoljen. Zdaj pa še malo se učilet v Blatno jezero. Én egy sarki bárban, azt mondta, hiányzom neki, főleg az ágyban. Akkor tudtam, el kell menni, mégsem bírtam semmit tenni. Semmilyenre értelemnek, szóljál csak kim velem megyek. I'm making video of like the trip, the whole trip. We have Yeah. Felmentünk a lakására, ő nem gondol semmi másra. Én persze megint többet akartam benne, állok a szerelem szarban. Volt drága, kedves szép lány, olyan vagy, mint két virágszál. Egyik büdös, másik rohadt, az én szívem érted dobban. Volt drága, kedves szép lány, olyan vagy. Ok, tukaj sem na Blatnem jezeru. Tukaj z mano sta dva Poljaka, ki potujesta proti Grčiji, čez Albanijo in Bosno in Hercegovino. En iz Vroclava, drugi iz Jelenje Gore. Ja. Zdaj gremo pa na vlak proti Balaton, Vilagošu. Egyik büdös, másik rohadt, az én szívem érted dobban.
vagy ha megláttam, rá kellett jönnöm, hogy én akarom őt, és ő nem akar engem. Ilyet én még nem pippáltam, hőszerelmes lettem. Ó, te drága, kedves szép lány, olyan vagy, mint két virágszál. Egyik büdös, másik rohadt, az én szívem érted dobban. Ó, te drága, kedves szép lány, olyan vagy, mint két virágszál. Egyik büdös, másik rohadt, az én szívem. Ok, tukaj zapuščamo 20 distrikt Budimpešta, z mano je Matijaš, ki me je gostil že drugič v Budimpešti. Zdaj pa nadaljujem proti vzhodu v direkciji Ukrajine. Kam je me pelil, je bolj problem sporazumevanja, ampak zdaj upam, da grem nazaj na cesto. Tukaj sem z enim prijaznim Madžarom, že drugi, ki mi je ostavil kot prvi avto. Plačal mi je kavico in zdaj me pelje 120 km naprej proti Gostoljubnost pozna meja. Precej natrpan avto je bil, ampak prišli smo skoraj do razcepa, do Nyíregyháza, to je najbolj vzhodno mesto na Madžarskem. Potem pa še 50 km do ukrajinske meje. Probal bomo najti kar tovornák, ki nas bo zapeljal direktno do Užgoroda. Mostantól ígérem, új életet kezdek, nem engedek tényleg semmiféle érzelemnek. Mindenkit eltaszítok, akit szerethetek, egyedül fogom leélni én az életemet. Ó, te drága, kedves szép lány, olyan vagy, mint két virág. Туда, куда идемо, да, на Моловск, это наша точка. Гулялась материной.